Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o stresu. Ampak ne o tistem stresu, ki se dogaja, da se nekaj strašnega zgodi, ampak o tihem stresu na celični bazi. In to je tist konstanten stres, ko se nekaj dogaja in enkrat rečeš, ne morem več biti v tem odnosu ali pa v tej službi tako grozen je. In ko človeka vprašam, kaj je tako grozno, reče, ves čas se je dogajal, ves čas so bile stvari, no in to ves čas. Ali pa recimo, kakšni starši povzročajo ves čas neko kontrolo. V glavnem dejstvo je, da stres, ki je konstanten, je to tako, kot delali so eno raziskavo na inštitutu HeartMath v Ameriki in sicer miške so dali za kratek čas na električno mrežo, ki so jo stresali, in če so imele miške dovolj časa, da so se opomogle od tega stresa, se nikjer pač ni poznali. No, potem so pa miške dali za dol časa oziroma konstanten stres, ves čas so bilo potem s električnimi dražljaji in se je zgodilo, da so na hitro se postarale in na hitro umrle. No in dejstvo je, da se isto to dogaja z nami. In predvsem poznamo veliko teh, veliko ljudi, ki rečejo, jaz gleda, da je vse skupaj prišlo za mano. Ne? Ker nekaj časa teraš. Če imaš potrebo potem, da potlačiš svoja čustva, od nasmeh na obraz in teraš dalje, se zgodi, da ko se pa sprostiš, pa dejansko pridejo tvoja čustva na dan in pogosto se izrazijo tudi kot bolezen in pogosto diagnoza rak. No in v glavnem. Naslednja zadeva pa seveda, ko dobiš grozno diagnozo, da si zbolel, iščeš razne rešitve in vemo, da je poplava knjig za samopomoč, ne nazadnje, tudi jaz sem napisala knjigi za samopomoč, pa karte, ampak zanimiva pa je, da recimo, če imaš raka in si ponavljaš, moj rak izginja, vsak dan sem bolj zdrava, moj rak izginja, vsak dan sem bolj zdrava. Ja, se vem, da vam že grem na živce, ko tako razlagam, ampak dejansko tako sami sebi razlagamo v podzavest, mislim, noter si nalagamo v zavest. In to sem pobrala iz knjige Zdravilni kodeks, dr. Alex Lloyd je v glavnem delal raziskavo, da ljudje, ki ponavljajo trditve, v katere ne verjamejo. Recimo kot v tem primeru, moj rak izginja, vsak dan sem bolj zdrava in recimo, če imaš diagnozo rak, kar ni res, da kar izginja, pa greš na pregled pa rečejo, tumor se je povečal, dejansko in si ponavljaš, moj rak izginja, dejansko je test variabilnega srčnega utripa in to pomeni, da ko si ti nekaj ponavljaš, v kar ne verjameš, sam se povzroča še več stresa, kot pa če bi bil tiho. In pomislite, obstajajo knjige, ki govorijo, vedno več denarja imam, jaz sem uspešen, vse mi uspeva in tako naprej. In če vemo, da temu ni tako, sami sebi povzročamo stres. Ali pa recimo se postaviš pred ogledalo, pa si govoriš, vitka sem in vidiš, da imaš 10 kil preveč ali celo več, pa ti zglas reče, pa de komu lažeš. No, zato je pomembno, da prepoznamo vzorce, ki nam povzročajo stres in druga zadeva, se pravi prvo, da pozdravimo vzorce, drugo pa, ko ponavljamo pozitivne trditve, pa lahko uporabljamo tri take čudežne besede. Ena je, dovoljujem, da se zdravljenje zgodi zdaj. Sprejemam zdravljenje in zavedam se, da v meni je vsa moč, da se moje telo pozdravi samo. Se pravi, dovoljujem, sprejemam, pa zavedam se. To so tri take najmočnejše besede, kar ne pomenijo laž, ampak zavedam se, da je v meni moč. No in naslednja zadeva zdaj pa, kako prepoznati te vzorce, ker ponavadi ljudje reče, to sem že predelal in diagnoza je pa slaba. Se pravi, človek ni predelal, ampak je potlačil. Ampak to ne pomeni, da smo nekaj predelali. No in prva zadeva je potrebno na fizični bazi prepoznati te vzorce. Največkrat recimo prav diagnoza rak je tiha zamera. Zamera na celični bazi.
In se lahko vprašate z mišičnim testom. Pomembno je pri mišičnem testu, da imate sproščene rame, da imate sproščen vrat, prekrižate roki in rečete. No in zdaj boste vi tudi zase preverili, v svoji duši nosim tiho zamero do in potem ustavite ime tistega. Jaz sem določene odnose zdaj še čisla pri sebi in prav ta tiha zamera, ki je iz spomina duše, ker ponavadi so najbolj težavni odnosi tisti, ki jih vlečemo sabo že skozi več življenj, nam povzročajo največ stresa. In potem logično ta stres nam reka, da se najprej pozna kot rak. Lahko se začnejo kot nihanje, hormonsko nihanje, recimo oblivi v menopavzi. Oblivi v menopavzi so direktno povezani s tiho zamero, pa tlečo jezo, se pravi nekaj gori v tem noter. In to, kar gori, ali pa recimo tudi, zdaj zase govorim, ne, mogoče imate vi tudi kaj podobnega za predelati, ampak jaz sem imela, veste kaj še za predelati, za počistiti, imela sem za počistiti, a veste tisto, kako si mogel, kako lahko, se pravi, kaj je, kakšno čustvo je zadej, obsojanje, potreba po obsojanju. In sem počistila, zdaj, če jaz preveram pri sem, svoji duši nosim potrebo po obsojanju, ne več, ampak sem čistila pred kratkim. Tako da, vsak ima kakšno stvar za počistiti, to je zdravilna molitev dekodiranja, ko ima življenje žur na strani 412 ali vtipkate v Google zdravilna molitev dekodiranja. No, zdaj pa naslednja zadeva, ko pa smo na celični bazi v tem stresu, bi bilo pa treba podpreti telo. Zato, ker moramo razumeti telo, da ko smo v stresu, se pravi stresni hormon, lejte, če samo preberem, to je zdaj iz knjige, ko imajo hormoni žur, padec imunskega sistema, slaba prebava, razdražljiva reakcija, reakcije, slabo spanje, kronična utrujenost, zmedenost, slabšanje spominja, šumenje v ušesih, želočne razjede, zastajanje vode v telesu, migrene, povišen sladkor, povišen holesterol, zmanjšana ščitnična funkcija, krhke kosti, osteoporoza in tisoč in ena zadeva. No in naslednja stvar, kar pa zdaj moramo razumeti. Ta tihi stres na celični bazi povzroča, da nam prednostno telo porablja določene vitamine in minerale. In nam porablja praktično vsem v maščobi topne vitamine. In kaj pomislite, če nekdo, ki pride do nekega strašnega stresa, ko se naenkrat postara, ker vitamin A, E in tudi omega 3, ki zaradi tega pač oksidira, to vpliva na celične membrane in se naenkrat postaraš. Potem minerali, magnezij, kalij, cink, mangan, selen. Potem omega 3 sem že rekla, potem pa praktično vsi vitamini je tako, kot bi bilo, pa jih ni. In dobesedno, če imaš pomankanje vitaminov, imaš pa zdaj pol podlago naprej za naslednje težave. Recimo, če samo pogledamo znaki pomankanja D vitamina, ker D vitamin direktno vpliva tako na ščitnico, kot na nadledvični žlezi, kjer se tvori D3 vitamin. In kakor ga imaš premal, se ti pozna vse skupaj na koži, na tihih vnetih, na sklepih, sklepi te bolijo, postaneš trd, mogoče tudi ne moreš spati, nespečnost, potem povečane težave s srcem, z visokim pritiskom, pojav metaboličnega sindroma, pomeni, da imaš v bistvu kronično utrujenost, brez energije, rediti se začneš, enostavno ne veš, kaj je narobe? Pomankanje sončne svetlobe, pomankanje ključnih vitaminov in mineralov, ampak vzadej je kronični stres na celični bazi in ti odnosi, ki jih imate zdaj, ki vas šolajo, so samo spomin duše, ker jih vlečete te odnose še iz prejšnjih življenj. In se samo lekcije ponavljajo, dokler, zdaj pa dokdaj se ponavlja. Do takrat, da vsem ljudem odpustimo, da vse te odnose napolnemo s čisto svetlobo. Se pravi, če sem jaz svetloba, če sem jaz ustvarjena po božanski podobi,
je tudi nekdo drug ustvarjen po božanski podobi, se pravi, prepoznavam to duhovnost, to božje v njem. Zato delajte meditacijo za odpuščanje, to je ravno tako na CD-ju dekodiranje pod, oziroma CD aktivacija svete kode v srcu posameznika. In naslednjo stvar moramo razumeti, tudi ko nam manjka aminokislin, ki jih stresni hormon pokur, smo neprestano lačni, posegamo po nezdravi hrani in se začnemo rediti v predel trebuha. In prav trebušna maščoba pa kaže direktno na to, da smo v stresu. No, tako da kdor ne more shujšati trebuh, mu nagaja stresni hormon. No in s tem namenom sem potem seveda napisala karte prehodu novo dobo, tukaj zraven je tudi knjižica, in bom zdaj le naključno potegnila tri karte, se pravi za vas, ki ste gledali do tukaj video, kaj je za vas ta trenutek pomembno, pa ne nazadnje tudi zame. Prva, druga in tretja karta. Da vidimo. Prva je čiščenje. Vse, kar mi ne služi več, naj odide na miren in ljubeč način. Svobodna sem. To je ženska moč, moje punce so rekle, da je to transvestit. Katarina Vidmar, avtorica teh slik, je rekla, da je to črna boginja. To je boginja, ki je čisto močna. Dovoljujem, da se ščistijo podzavestni programi. Nezdrava prepričanja, vsi uničujoči celični spomini, ki me na zavedni in nezavedni ravni bremenijo, ter mi ne dopuščajo, da bi srečno zaživela. Hvala za izkušnjo, ki je ne potrebujem več. Skozi mene teče svetloba, odpuščam sebi in odpuščam drugim. Druga karta je blagoslov. Lejte, blagoslovljena sem med vsemi ženskami in blagoslovljeni so vsi, ki pridejo v stik z menoj. To je karta 87 in je naprej sporočilo. Vse, česar se lotim, se spreminja v čisto zlato. Vsi, s katerimi pridem v stik, so deležni blagoslova. Jaz sem boginja, ki nosi v sebi materinsko srce polno svetlobe, sočutja, miline in topline. Dovoljujem, da se ta energija zliva na svet okoli mene. Moja energija je nalezljiva. Jaz sejem blagoslov. In naslednja karta je karta 25. Novo jutro. Stvarstvo mi čestita za pogum. Sem na pravi poti, vse poti naprej so gladke. In to je pa sporočilo, še to preberem. V glavnem to sporočilo pa je, vse je na pravem mestu, strah je odraz teme, jaz sem svetloba. Z negativnimi mislimi in prepuščanjem strahu zaviram napredek. Vse je prav. Pred menoj je novo obdobje, najhuje je za menoj. Ohranjam stanje ljubezni. No, lejte, in dejstvo je, da ko ščistimo stvari, ko dovolimo blagoslov, ko blagoslavljamo vse in ko si upamo slediti ne strahu, ampak veri, takrat se vse uredi. Zato to delajte za sebe, zato ker ste vredni vse podpore in vsega dobrega v vašem življenju. In ko boste vi sprejeli to vse, to moč, boste videli, boste blagoslovljeni tudi z božansko podporo. Ker stvarstvo vas ljubi.